Eva, lepo pozdravljeni. Pozdravljena. Vedno vas ujamemo nasmejano, polno energije. Kje je recept za vse to pozitivo? Kako ne rečem, jaz mislim, da sem se že rodila z nekim takim karakterom, ki nekako vedno pristanem na tleh, pa gledam ljudi s takimi očmi, pa nekako se mi potem življenje vrača na ta način. V življenju imam kar precej krompirja, bi rekel. No, tako zdaj, ko sem izrekla, me mogoče malo zaskrbela, ampak mislim, da nimam kaj skrbeti. V redu sem. Hvala. Bi lahko rekli, da k temu prispeva tudi glasba, da poboža dušo, da nariše nasmehe na obraz? Ja, jaz si vsekakor mislim, da če se ukvarja z glasbo, pa če si cele dneve okrožen z otroci ali pa z dijaki, z neko mladino, bi rekel, si zelo težko str. Tako da je potem to ena taka fina, en tak eliksir za eno v redu mešanico, bi rekla. No, tako da sem v bistvu večinoma časa s tem okrožena in pa tako, na kako redu živim. Kaj pa je tisto, čemur ste najbolj hvaležni v življenju? Rekla bi, da mogoče družini, ki mi je dala, v bistvu sem odraščala v nekem takem okolju, ki ni bilo najbolj naklonjeno glasbi. V resnici celo tako, da če sem jaz hodila s kitaro okolje po svetu, so rekla, aha, to delaš, kaj pa tako v resnici delaš, ne, to jim ni bilo nekako logično, da bi se človek lahko z glasbo ukvarjal. Ampak vsem sem imela starše, ki so nekako videli ta moj talent in me pač na vse kriplje podprli, tako da sem lahko izživela pravzaprav to in še živim to, za kar sem pravzaprav prinešena, po moje sem. S hvaležnostjo sem vas malce izzvala. Nedavno ste namreč predstavili avtorsko skladbo za album Hvala, ker si. Ja. Nam lahko morda kaj več zaupate v albumu? Ja, album je v bistvu nastal v tistem koronskem času, ko smo vsi nismo vedeli, bomo preživeli ali ne bomo, ali bomo se kar neko melanholijo pogreznali in smo obrnili to vse skupaj v neko kreativno druženje. Goran Rukavin je napisal glasbo, Špela Vinter tekst in tekste, več tekstov, tako da smo nekako izkoristili ta čas, da je bila prazna glava in da smo lahko začeli snemati. Zdaj pa je nastalo tako nekih 10 skladb za prihajajoči album. Nisem še prepričana, ali bo to vinilka ali na kakšnem pravzaprav bo šla, ampak vesela sem, ker skočno delam kot pevka in kot kitaristka na isti plošči, ker zdaj sem se nekako, bom rekla temu, ne izogibala, ampak nekako me je prišparala, pa sem se potem tako na eno ali na drugo stran nagibala vedno. Kakšno pa je sporočilo albuma? Rekla bi, da so teksti tako zreli, hudomušni tudi, mogoče ene ženske, ki prihajajo zrela leta in gleda na življenje, pa pravzaprav bi jaz rekla malo s humorjem, ne? Kaj vse se ti dogajajo, zapuščanje, ljubezni, visoko leteče ljubezni, politika, vse sorta je noter, no? Pravzaprav ne moram reči, samo ena tema. Bi lahko rekli, da ste torej navdih črpali iz lastnega življenja? Ja, vsekakor. Pa se, mislim, da do teh let nekako prideš, da vidiš, da življenje seveda niso samo rožice, je tudi pač blato tu pa tam, ampak pomembno je, da prideš ven iz tega, pa ponovadi je kar boljš potem, no? Nekako vidiš, da si sposoben preživeti ogromno stvari. Ja. Bi morda lahko izpostavili skladbo, ki vas iz albuma najbolj pooseblja? Ja, je recimo Tvoja je naslov, oziroma naslov je Druga viroza v osnovi, ampak v refrenu govori v neki taki zaljubljeni ženski. Pa še druga, ki je tudi iz te plošče govori pa o zmenkih, na teh dan današnjih zmenkih, to so Tinder in tako naprej, kako se pravzaprav ni treba niti urediti, niti nič, samo skozi ekran nekako, bom rekla, pecaš po domače. Bi mogoče lahko delček, katere v teh dveh skladb podelili z nami? Ja, lahko vam zapojem tole je tale. Nocoj ne rabim večerne obleke in svilnatih nog, lakiranih noktov, steklenice z vinoteke, veščeče kuhinje brez maščobnih oblog. Ni se mi treba ukvarjati s prahom, niti morda sigaretnim zadahom. Nocoj si sploh ne bom šminkala ust, mrežaste najlonke imajo dopust, jaz imam zmenek. V spletnem vesolju
živiš v varnem okolju in tako naprej in tako naprej. Pa grejo te ljubezni, se veš, levo, desno.